za izjemne športne dosežke, prepoznavanje Slovenije v mednarodnem prostoru ter za tvorjenje solidarnosti in dobrodelnosti prejme Marcos Magno Morales Tavares medaljo za zasluge. Marcos Tavares je legenda in navdihujoč zgled, ki mu je v karieri uspelo premagati številne ovire. Živeti svoje sanje in uspeti ter ostati z nogami trdno na tleh. Ljubezen do športa ga je iz rodne Brazilije vodila v nogometni klub Maribor, s katerim je petkrat osvojil naslov državnega prvaka, trikrat pokal Slovenije in dvakrat slovenski superpokal. Dvakrat je svoj nogometni klub popeljal v slovito Ligo prvakov in trikrat v Ligo Evropa. Je najboljši strelec v zgodovini slovenskih klubskih tekmovanj pod okriljem Nogometne zveze Slovenije in najboljši slovenski strelec v zgodovini v evropskih klubskih tekmovanjih pod okriljem UEFA. Danes je mentor in trener, podpira razvoj ženskega nogometa ter se javno zauzema za enakopravnost v športu. Republika Slovenija mu z državnim odlikovanjem izraža priznanje, spoštovanje in hvaležnost za navdihujoče športne dosežke, vlogo pri prepoznavnosti Slovenije v svetu ter za spodbujanje solidarnosti in dobrodelnosti med ljudmi. Spoštovana gospa predsednica, v veliko čast mi je, da lahko z vaše rok prejemim to visoko državno odlikovanje, s katerim je država Slovenija izreka priznanje ne samo za moje športne dosežke, in ampak predvsem za moje delo in področje slogi. Dobrodelnost in prepoznavnost tako doma kot v tujini. Slovenija je majnik v moji zgodovini in zgodovini moje družine. Neizmerno sem hvaležen Jezusu, da mi je dal ta privilegij, da je lahko ta narod postal moj narod. Rad bi se zahvalil svoje družini, ker mi je vedno podpirala in mi ostala ob strani tako v drobih, dobri kot slabi čas. Zahvaljujem se klub NK Maribor, ker mi je sprejel in poskrbel za nas kot družino. Velika zahvala pa gre tudi Janu Ternjak za vso potrebno podporo in seveda se zahvaljujem vam, spoštovana predsednica Nataša Pirc-Musar, za izkazano čas in priznanje v imenu Republike Slovenije.